Tu si tudi na stojnici drug za drugega, ki je dobrodelni na razlog. Voljo, ženske se znane, da se... Gojko Zalokar, prvi mož tajminga Ljubljana. Gojko, kakšni so zadnji napotki za tekmovalke, ki se približujejo štartu? Prvo, kar je, bi upozoril na varnost. Pazite treba na prelivanje zlasti v štartnih conah. Cone so letos narejene 6, tako da bomo počasi spuščani. Ne bo tiste gužve v samem štartu, kot je bila do sedaj. Med eno in drugo cono bo približno 2 minuti. Skupaj z Alenko Bodar. Da ne bomo predolgo glavbal, pa nimaš omak. Znak za štart, ampak štartno pištolo pa bo sprožil župan. Na drugem kilometru in pol je odločevalnik. 3, 2, 1. Štart! 2, 3, 4, punce, gremo!
modna pista, to je prava stvar. Lepe punce, ti so boži dar. Lejo, plejo, da bo pisven dan. Na punce nemo, še spat ne morem, ker želim si da. In ne dolge noki, spamo štric in kokilen pogledi. Na spektro kotičke v oči, modna pista, od sneg po povodi. Kolikih sato čuval, na spektro kotičke v oči. Evo, pat je vas, pokuja punce! Oči! Oh, yeah.